pozdravljeni, moderni sužnji in moderne sužnje. Če vas je tale beseda zabolela ali pa če ste se vprašali, na koga zdaj pravzaprav jaz tukaj ciljam, se sužnjev pa nimamo, bi rekla, imamo jih. In sicer take novodobne, moderne. In kaj je najbolj škoda, je ravno to, da se ne zavedamo včasih, da smo sužnji. Sužnji sistema, predvsem pa kar največkrat naredimo, pravzaprav mi kar sami sebe zasužnimo. S takšnimi in drugačnimi stvarmi. Danes bomo govorili z avtorico izjemne knjige, take, ki poboža našo dušo, Po poti mojega srca, Milena Matko in pa tudi njen partner Jernej Zorec je v naši družbi. Lepo pozdravljena, dobrodošla. Mal kruto sem začela, ne? Ampak vendarle, kako vidva gledate na to, glede na to, da imate ogromno delavnic, predavanj, aktivacij, veliko, veliko vsega in ljudje k vama pridejo po pomoč, se zaciklajo v to lastno suženstvo, kako je s tem pri vas? V bistvu smo vsi zacikleni, pa če si to priznamo ali pa ne. Če smo čisto pošteni, če gledamo recimo samo Slovenijo, mi imamo trenutno, mislim, da 825 zakonov pa okrog 19 tisoč podzakonskih predpisov. Kar po drugi strani pomeni, da je že samo s tem v bistvu naše življenje zelo omejeno na vsakem koraku. Ne? Že to je v bistvu en pokazatelj, kako zelo smo v bistvu vpeti v neka družbena pravila, norme. Potem so tukaj še en kup drugih nekih moralnih naukov, pa v bistvu imamo tukaj Božje zapovedi, ne, na zadnje, da ne govorimo o tem, kako močni so v bistvu vsi ti vzorci po naših družinah, kaj moraš početi, kaj se spodobi, kaj se počne že po liniji prednikov, ne vem, tisoče let daleč ali še več nazaj v preteklost. Ne? In se v bistvu sploh ne zavedamo, da v resnici ne živimo svoje duše, svojega poslanstva, tistega smisla, zaradi česar smo sploh prišli v konkretno življenje. Jernej, s čim si se pa ti zasužnil samega sebe v preteklosti? Verjamem, da si zdaj že precej razrešil, že če si v družbi Milene pravzaprav več kot 12 ur na dan. Ja, si primoren to, da razrešuješ. Ja. Ja. Dejstvo je, da velikokrat sem se opazil, da preveč dajem na mnenje drugih. Dobil sem nek notranji vzgib, da si želim to pa to početi. Ampak zaradi izkušenj, ki sem jih pač nabral, je velikrat prišel dvom, ne grem v to, ne grem v to. Si upam stopiti naprej, si ne upam. In pa grem in prašam ne drugega. Tle pa napaka, ne. Ker vsak bo pa govoril svojo resnico. Svojo, ne, recimo glede na njegove izkušnje, ki so lahko čisto drugačke moje. Spravi, verjetno stvar doživljal isto, nekje nazaj čisto iz drugega. Spet pa ni rečen, da bi se ta nova izkušnja ujemala ali z mojim izkustvom dozdajšnjim ali pa z njegovim. Bi bilo čisto drugače. Konec koncu se življenje se skozi spreminja. Kaj sem jaz v bistvu sama pri sebi ugotovila, ko sem razmišljala, s čim se pa jaz sama sebe, ne? Pa tudi dobro, ljudje ste mi pomagali, da sem to sprevidla, je pa to, da nisem bila zaželen otrok, v tem smislu, da sem bila presenečenje, kolikor imam informacije, tudi oče ni bil, najbolj zato, da se jaz rodim na ta svet. In tudi, ko sem se rodila, sem imela popkovino uvito okrog vratu dvakrat. In celo življenje sem nekako podzavestno iščem pravico oziroma žegam, da sploh obstajam. Iščem pravico, da obstajam na zemlji in da mi je dovoljeno, da sem dejansko tukaj. In včasih še, ko sem imela pa še sploh več strahov in sem se počutila tukaj napadeno, je pa potem to ven butna glih kontra, kakor da si vse lastim ali pa ne, na tašen način. In šele zdaj vidim, kako se borim za svoj prostor na tem svetu, kakor da si zaslužim, da sploh tukaj obstajam. In to spočetje in ta čas nosečnosti kot tak, se mi zdi, da je bolj pomemben, kakor mi mislimo, ko začnemo šteti otrokova leta šele s tistim dnem, ko se je rodil.
Bistveno bolj, ker tukaj se je treba zavedati, da ne glede na vse, v našem življenju odločilno, ampak res odločilno vlogo odigrata oče in mama. In če sta oče in mama zares v polnosti v svoji moči, zares zavestna, zares vesta, kdo prihaja v njuno življenje, potem nam lahko dasta tisto pomembno osnovo, da kasneje zares živimo svoje življenje, zares živimo sami sebe. In dejstvo je, da bi se morali z otrokom začeti ukvarjati oziroma pogovarjati že pred samim spočetjem. Ne? Da bi v bistvu že vnaprej vedeli, katera duša želi priti v naše življenje in kakšno je njeno poslanstvo in kako, da bi se že pred tem vprašali, kaj lahko temu otroku največ damo za to, da bo samega sebe zares živel. Ne? In zato bi bilo zelo pomembno dejansko, da pride potem tudi do zavestnega spočetja, da v tem najbolj v bistvu svetem trenutku, v katerem zares začne potem otrok prihajati v stik z zemljo, da bi oče in mama zares mislila samo drug na drugega in pa v bistvu na to dušo, ki prihaja. Ne, da bi že takrat se začutilo, da je to družina in da je polna povezanost in pričakovanje. Ne. Danes se je tudi začelo v bistvu ugotavljati, da na nekem nivoju je trenutek spočetja bistveno bolj pomemben kot sam trenutek rojstva. Ne? Ker otrok je potem z nami že 9 mesecev, ko se rodi in v času, ko je v maternici že ogromno usrkava vseh informacij, čustev, misli, zlasti mame, tudi očeta, okolja in je na nekem nivoju že izoblikovan. Ampak, jer ne, recimo, pravijo tak, no, ženske, kako, a ne, da pač moškega seveda rabimo, ne, v tisti fazi zavestnega spočetja, potem pa neke bistvene vloge do 1., 4., 5. leta otrokovega življenja nima, a ne, razen to, da je v oporo ženski svoji, ki je noseča in dejansko, ki rodi in tako naprej. Kakšen pogled, glede na to, da imaš malce globje znanje, malce širši pogled glede tega, kakšen pogled imaš pa ti tukaj o tej moški vlogi v tem samem procesu? Dejstvo je, da je otrok bolj odvisen od mame, ampak čuti se pa vsako, od tistega trenutka spočetja, vsako dejanje, vsako gesto, vse se čuti. Ne, ta energija otroka čuti vse, recimo velikrat, se sem že omenil primer ene mamice, ki je bila v nosečnosti pri nama, pa je prišla, recimo potem, ko je bila že punčka rojena, k nama spet, naj se punčka spomnila. In na ta vidik, ja, seveda, ona sodelovala, ona vedela, kaj delamo, ona je bila, mi to so bila čisto tako prijateljsko vzdušje. To pa nista povedala še. No, mogoče sem pozabil, no. Ja, dejansko sodelovala, točno je vedela, kaj se gre, kaj počnemo, kako. In tudi ni imela njega odpora do naju, ker naj sprejela čist sproščeno, ne, recimo. V bistvu, skozi vsako minuto, vsako sekundo, vsako dejanje se v resnici nekje zaznava in se čuti. Res je, da imamo določene naloge, že tako kot spolji, ločene, ampak vse eno zavedanje, pa eno, bom rekel, z enim delčkom sebe bi pa mogel biti tudi oče prisoten. Ne. Če ne drugega, vsaj dati en tak občutek, da lahko to bitje, ki prihaja nekomu, pač, ki je v bližini, zaupa. V resnici je tako, da bi moral oče že v času nosečnosti nekako dati otroku res tisto občutek, da bo naredil vse, da bo lahko otrok zaživel svoje poslanstvo. V bistvu naj bi v času nosečnosti oče prispeval neke vrste, bom rekla, načrt za potem otrokov in duhovni in intelektualni razvoj v bistvu. Ne? In
naj bi se oče v času nosečnosti zelo veliko pogovarjal z otrokom, recimo božal tribo, da bi otrok dobil že tudi ta fizični stik z očetom, recimo mu pel, karkoli, kar je v bistvu v interesu očeta in istočasno tudi želja in hrepenenje v bistvu otroka. Tako, ker otrok v maternici zelo močno in hitro usrkava informacije, dražljaje in tako naprej. Ne? In to ni zdaj samo nekaj tako govorjeno, ker recimo, ko peljeva ljudi potem v meditacijo ali pa v meditaciji ali pa tako tudi v spomine, recimo, se v resnici zelo dobro spominjamo, kaj se nam je dogajalo in v času spočetja in potem nosečnosti poroda in tako naprej. Ne? Tako da to obdobje je v resnici zelo, zelo pomembno in ni zanemrljivo. In zelo živo. In zelo živo. Ne? In zelo, recimo, hude travme so tukaj, naprimer, če je mama v dvomih, ali ne otroka rodi ali ne, če se recimo niha med tem, ali bi ga splavila, ali bi ga obdržala, recimo, če oče ni zadovoljen s tem, ali kdo drug v družini, ki ima pomembno vlogo. In potem otrok ostane v enem strahu, v eni zakrčenosti, ali bom sploh preživel oziroma ali me bo kdorkoli v družini podprl. Ker v teh starih ljudstvih, recimo, je ne tudi samo oče in mama, ampak se je v bistvu cela družina in tudi, recimo, ena pleme, ena skupnost se je ukvarjala z otrokom. Ne? So že takrat v času nosečnosti se pogovarjali tudi z dušo otroka, so že poskušali tudi okolje samo pripraviti, da bi bil ta otrok potem zares zaželen in zares dobrodošel. Ne? Bi bilo dobro, da recimo ženske, ki planiramo, da bomo enkrat mamice, da začnemo pisati kakor nek dnevnik otroku, ki še ni rojen, zanga v tem smislu, ne vem, da mu predajamo oziroma ne vem, kakorkoli. Ja, da je zaželen, da je dobrodošel in tudi tukaj bi bilo tudi dejansko po prednikih zelo lepo, ne, da bi ga v bistvu tudi predniki sprejeli, ne, da bi se zavedali tudi dedki, babice in v bistvu celotno sorodstvo, da prihaja nekdo, ki bo nadaljeval njihov rod, ne, da bi res bilo res tist fokus na otroka in tista res dobrodošlica in zaželjenost. Ne. Mogoče okrog tega, ne, danes tudi začelo se je malo govoriti o tem, kako je v bistvu pomembna tudi v samem trenutku spočetja res ta misel in čustva, da je res usmerjeno to samo na moškega oziroma na žensko, ki spočenja to otroka. Govorimo o telegoniji. Z njo, mislim, ta izraz je nekje se začel uporabljati pred približno 150 leti, ko je nek Lord Morton v Angliji želel vzgojiti rod, bom rekla tako zelo takih tekaških konj in je v bistvu paril skupaj plemensko kobilo, ampak zaradi genetskih razlik potem ni prišlo v bistvu do oploditve, ampak kasneje, ko je to kobilo paril z žrebcem, je v bistvu skotila žrebička, ki je imel zelo izrazite proge, tako kot pri zebri. Ne? In je bil ves začuden in začel ugotavljati, kaj se pravzaprav dogaja, kako je vendarle to možno, da ima zdaj to žrebe tako proge, da je v bistvu na nekem nivoju podoben zebri. In potem so začeli ugotavljati tudi, ali je kaj podobnega tudi pri ljudeh, ali v bistvu partnerji, ki jih imamo pred tem, kakorkoli vplivajo potem na fizično, čustveno, mentalno in duhovno podobo, ki ga rodimo. Ne? In so prišli do močnih ugotovitev, da ja. Ne? Da je zelo pomembno, da v bistvu moški in ženska res mislite samo drug na drugega in da tudi nekako se energetsko očistimo vseh otisov, ki so jih pustili predhodni partnerji.
Iz tega se je potem tudi razvilo to, da ne bi bile v bistvu ženske device na poročno noč, ne, in da ne bi bil pač potem otrok spočet samo za tistega moškega, ampak tukaj pozabljamo nekaj, da enak vpliv ima tudi moški, ne? Tako da bi v bistvu morala biti v bistvu oba, bom rekla tako, energetsko čista, in po drugi strani je tudi treba vedeti, da tudi če, bom rekla, smo fizično še device in devičniki, tudi to ne pomaga, če mi v trenutku spočetja mislimo ali pa smo s čustvi pri nekom drugem. Se pravi, ženska, če misli na Breda Pita med zavestnim spočetjem, bo pol otrok malo podobno. To je malo zakarikirano rečeno. V Novem mestu 13. maja imata krasno delavnico Moj srčni partner, potem 21. v Mengšu Čutim, 27.5. prvič zaznavam, da imate tudi predavanje o Jezusu in Mariji Magdaleni, 4.6. Človek gospodar svojega življenja in pa 17.6. sprejemam bogastvo. Zanimivo, katero izmed teh delavnic, ki se bodo pravzaprav zgodile, bi najbolj priporočali ljudem, glede na to, da smo zdaj po numerologiji in po astrologiji vstopili dejansko v nek tak mesec obilja vsega lepega in karkoli izvajamo, ima toliko večjo moč, zato je zdaj sploh čas za to, da nekaj naredimo za svojo dušo oziroma da se osvobodimo. Jernej, katero? V bistvu, ja, glede na to, kjer mesec je, definitivno bogatstvo, ne. Okay. Ja, ampak je pa spet težko soditi. Jaz bi raje rekel, kamor koga pokliče duša. Okay. Ker v resnici vse zadeve vplivajo na tudi na... Ampak to so recimo, to so skupinske zadeve, imate tudi kako tako individualno? Ja, v bistvu to izvajamo vsakodnevno, tudi individualna svetovanja, kjer se pa pač ukvarjamo z vprašanji posameznika in tukaj pa res potem v tem, bom rekla, intimnem krogu, kjer je samo oseba, ki pride na svetovanje in midva z Jernejem, tako da lahko vse te teme predelujemo tudi čisto, bom rekla, v zasebnem, v ožjem krogu, ker veliko krat kdo ne želi ali posaj prvič ne, ali posaj na začetku, recimo prideti v skupino, ker je tam se le tudi toliko, bom rekla, težje odpreti mogoče ali pa izpostaviti neke probleme, ki globoko, bom rekla, zarežejo v naše življenje, v čustva, misli. Pa tudi dušne aktivacije so čisto v bistvu individualni pristop. A dušne aktivacije so individualni? To je tudi. Tako, so tudi ni v skupini, ampak je posameznik. Kako pa zgledal? V bistvu kratek vprašanje, kaj želimo, da pride, kaj želimo, namero damo, ne? Pravi, kaj želimo, da se razreši. In dejansko grem jaz z rokami, potem spuščam energije čez, se povežem s dušo človeka, ki prihaja in dejansko imam recimo različno fokus na različnih globinah, ne? Na telesu, naslednjič na čustvih, naslednjič spet gremo energiji in potem dokončno duši, dovolimo, da sama začne skozi človeka dajati impulze, ker tukaj smo velikokrat razdvojeni. Spravo, da se spet človek zlije postopno v celoto. Govorili smo o tem, kako optimalno bi bilo, da bi nas zavestno spočeli, nas ljudi, človek, da ne bi zavestno spočel otroka. Ne vem, mogoče zaradi tega, ker jaz nisem bila planiran otrok, ampak meni se zdi, da je zelo malo ljudi planirano bilo spočetih v to življenje in da so imeli res tako lepo dobrodošlico. S temi, kar se midva ukvarjava, bom rekla praktično nobeden, oziroma lahko rečem, da se šele zdaj spet začenja nekako govoriti o tem v družbi, odpirati temu in da zares v bistvu spet prihaja to na površje. Drugače smo bili pa večinoma spočeti pač, bom rekla, mimo grede, ker se je pač zgodilo, veliko krat
tudi se zgodi, da je to še potem v kakšni alkoholni umami ali pa danes recimo v droga, ali pa da se vmes gleda še kakšen pornografski film in podobne zadeve in tako naprej. In tukaj potem res treba vedeti, da duša, ki prihaja v takšno energijo, v takšno vzdušje, potem rabi res veliko časa v bistvu, da se potegne, tako bom rekla, iz tega ven in da človek res začne spet čutiti dejansko samega sebe. Najlepša hvala obema za vse, kar sta podala in zaključila bi s hvaležnostjo iz knjige Po poti mojega srca. Na ustnicah tiha molitev hvaležnosti. Hvaležnost za vse tiste redke, a tako dragocene bisere, ki se še spominjajo srca se veličine. Ki znajo sprejeti roko ponujeno, topel objem Boga. Ki prisluhnejo, ko se jim vrata, na katera že tako dolgo trkajo, na stežaj odpro. Želim vam, da se tudi vam odprejo tista vrata do obilja ljubezni, obilja zadovoljstva, obilja sreče, obilja vsega tistega, kar je v vaše najvišje dobro. Predvsem pa, da se odcepite iz tega suženstva in da začnete živeti po svoji duši. A ti je bil posnetek všeč? Ja, super bi bilo, če ga deliš tudi s svojimi prijatelji. Še kakšna informacija glede novic in vsega ostalega, pa na www.klepetobkavi.si. Naj vam bo svet lep.